Mi smo lani imeli 11. Olimpija je odlična, da ne bi bilo ni dileme. Ampak. Začetno enajsterico Maribora. Kot za Ljubljančane, spet podajalec iz kota Zajec, ponovno na prvo vratnico priložnost in 2-1! Andraž Šporar je zadel za Olimpijo! Izpo že 3 zadetke, Olimpija se vrača. Na pravem mestu je bil Andraž Šporar. Najprej zelo izvedljiv Mitrović, ki je takole atraktivno podaljšal žogo. Do Matića. Zaključni pritisk Olimpije. Mitrović v napadu. Šporar pri strelu. 2-2! Andraž Šporar v 92. minuti. Šporar, ki je blestel tudi na zadnji prvenstveni tekmi na stadionu ob jezeru, kjer so Ljubljančani slavili s 3-1. Dvakrat je bil strelec.